Iz 19 čistilnih naprav v 6 občinah pripeljejo vse komunalno blato na osrednjo čistilno napravo v Ločno. In tega mokrega blata, torej po postopku centrifuge in dehidracije, je nekje 2600 ton na letni ravni. Ko ga posušimo v objektu sušenja blata, je tega suhega blata na letnem nivoju 600 ton. Blato obdelajo z dehidriranjem, s centrifugiranjem in sušenjem. Končni proizvod oziroma odpadek je posušeno blato v obliki briketov. Imamo podpisano do konec leta pogodbo s podjetjem Zauber Macher. Prednost naša je ta, ker je naše blato suho in je veliko bolj tržno zanimivo, ker je to, ima zelo veliko kurilno vrednost in se to blato lahko sežiga v takih in drugačnih oblikah sežigalnic. Iz podjetja Zauber Macher, tako Klemenčič, so jih seveda obvestili o težavah z Madžarsko. In da kot prevzemnik išče rešitev na drugih trgih po Evropi in seveda se je tudi zavezal, da bo spoštoval pogodbo do konec leta. Lahko pa bi prišlo do pogajanja o ceni na tono blata, ki je ta hip 92 evrov z vključenim prevozom, dodaja. Obenem že iščejo druge rešitve na trgu, saj bodo v kratkem objavili razpis za izvajalca za prevzem blata v letu 2021 in tudi za naprej. Vsekakor gre na področju ravnanja z blatom za sistemsko napako države, meni Klemenčič, s čimer se strinja tudi direktor Ceroda Albin Kregar. Na odlagališču v Leskovcu od leta 2012 sprejemajo blato iz 4 občin. Načini ravnanja, ki so bili potuha, način ravnanja z Madžarsko, ki je stekel in pod takimi cenami in pod takimi pogoji, kar se je dogajalo, pač nihče niti ni razmišljal, da bi iskal kakršnokoli drugo varianto. Ob tem odlaganje blata spremembo uredbe ni bilo več dovoljeno, Slovenija pa drugih možnosti ni imela, dodaja.